Božični kotiček z Dijano na Kimi Kids TV. Dobar dan, otroci. Danes bomo izvedli nekaj joga položajev. Na pomoč pa nam bodo priskočile žuželke. Prav ste me slišali. Ta majhna drobna bitjeca nam bodo danes še v kako veliko pomoč. A začnemo? No, pa dejmo. Najprej se bomo postavili v položaj čebele. Bzzz, marljiva čebelica. Usedi se in prekrižaj noge. Na široko razpri roke. Globoko vdihni skozi nos. In ko izdihneš, zabrenčiš kot čebela. Bzzz. Zdaj nam bo na pomoč priskočila gosenica. Plazili se bomo in gomazeli po tleh. Postavi se na vse štiri. Položi podlahti na tla. Stegni noge nazaj, tako da je tvoje telo lepo poravnano in hrbet raven. Premikaj roke in noge tako, da se plaziš naprej in nazaj kot gosenica. No, poskusi. Naprej, nazaj. Zdaj pa bomo paličnjaki. Stoj pokončno in naredi velik korak naprej. Prednje stopalo naj bo obrnjeno naprej, zadnje pa na stran. S prednjo roko se dotakni prednje noge in se skušaj spustiti proti tlom, kolikor daleč se lahko. Drugo roko dvigni proti nebu. Obrni glavo tako, da pogledaš proti nebu. Kako vam gre? Odlično, gremo naprej. Kresničke bomo. Zasi in zapleši, zvezda bleščeča. Stoj pokončno in se zazri v neko točko na steni. To ti bo pomagalo obdržati ravnotežje. Narahlo pokrči obe koleni. Stegni roke pred sabo. Dvigni nogo za sabo visoko proti nebu kot plesalec. Z levo roko se primi za levo nogo ali stopalo. A lovite ravnotežje? Sej bo, samo potruditi se moramo. Stopicljajo drobne nožice, predi pajčevino. Široko razmakni noge. Počasi obrni kolena navzven. Spusti zadnico tako, da se skoraj dotakne tal. Spusti roke na tla in jih položi za stopalo. Naslednji položaj je položaj metulja. Krila plahutajo, poleti daleč, daleč proč. Sedi pokončno in sproščeno. Stakni stopala skupaj. Primi se za noge in s koleni nežno zaprhutaj gor in dol, kot metulj s krili. Gor, dol. Zdaj pa razširi svoja krila in se dotakni tal, tako kot kači pastir. Sedi pokončno in razširi noge. Položi roke med noge in se s konicami prstov sprehodi naprej, kolikor daleč sežeš. Skloni se naprej, hrbet naj bo zravnan. Kobilice bomo. Zabrenkaj in zabrundaj, zasukaj in se obrni. Sedi, pokrči kolena in postavi stopala na tla. Položi dlani na tla za sabo. Dvigni desno nogo in postavi stopalo na vrh skrčene leve noge, tako da je desno koleno obrnjeno na stran.
z desno roko se stegni prek telesa na levo stran. Kako vam gre? Če imate težave, naj vam starši priskočijo na pomoč. No, ali pa sestra, ali bratec. O, moj najljubši joga položaj. Zibaj se in hihitaj, migaj z rokami in nogami, tako kot prevrnjeni hrošč. Lezi na hrbet, kolena približaj prsim, z rokami se primi za zunani del stopal. Nežno razširi noge, tako da so stopala obrnjena proti nebu. Nežno se zibaj ali pomigaj z rokami in nogami kot prevrnjeni hrošč. In še položaj tiste, ki nam prinaša srečo. Pika polonice. Privi se in objemi. Zapri oči, hrošček mali. Poklekni in sedi na pete. Počasi se premakni z rokami naprej in v predklon, dokler se s čelom ne dotakneš tal. Položi roke na tla ob strani, dlani obrni navzgor. Zdaj pa zapri oči in se sprosti. Pa smo zaplahutali s krili kot metuli in se povaljali po tlih kot hrošči. Premikali smo se kot jogijske žuželke. Kdo bi še? Ha, jaz tudi. Ampak zdaj se moram posloviti. Ponovimo spet, nekoliko kasneje. Objem, poljubček in papa do prihodnič.